Minister Vizjak za protipoplavne ukrepe obljubil okrog 100 milijonov evrov. Nadaljne načrte rimske nekropole predstavili kulturnemu ministru Vasku Simonitiju. V Žalcu podelili priznanja najboljšim inovatorjem Spodnje Savinjske doline. Celjski hokejisti bodo v nadaljevanju sezone bržčas izgubili kapetana Aljaža Ogriska. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v dnevno informativni oddaji Dogodki dneva na televiziji Celje. Po otvoritvi 53. mednarodnega obrtnega sejma sta se slovenska in madžarska vlada srečali na delovnem kosilu v veliki dvorani Narodnega doma. Ob tej priložnosti sta se predsednik vlade Madžarske Viktor Orban in predsednik vlade Republike Slovenije Janez Janša ob prisotnosti celjskega župana Bojana Šrota upisala v knjigo častnih gostov mesta Celje, ki jo hrani zgodovinski arhiv Celje. Visokim gostom so kosilo pripravili v hotelu Evropa. Za glavno jed so postregli file krškopoljskega pujsa, pastinjakovo kremo, lisičke, zaruščen štrukelj in pečeno muškatno bučo. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak in direktor direkcije za vode Roman Kramer sta si v okviru vladnega obiska v Savinjski regiji ogledala gradnjo protipoplavnega nasipa v Medlogu, s katerim zaključujejo ureditev protipoplavnih ukrepov v Celju. Država bo za protipoplavne ukrepe v Savinjski regiji v naslednjih letih namenila okrog 100 milijonov evrov. Z izgradnjo protipoplavnih ukrepov v Medlogu se zaključuje en pomemben del protipoplavnih ureditev, ki so se sicer začele že pred leti. To je eden izmed številnih projektov Direkcije za vode po Sloveniji, kajti protipoplavna zaščita je velika naša prioriteta. Želimo v nadaljnjem vanju preprečiti, da so ljudje nenehno v strahu pred visokimi vodami, ko se pojavijo te nalivi, ki so vse pogostejši in intenzivnejši. Tako da z veseljem vidim, da ta projekt se zaključuje, da bo tudi ena faza končana in potem seveda sledijo še nadaljne. Gre pa za kar znatna finančna sredstva, skratka ne gre za drobiž in problem je, da seveda je potreb v Sloveniji bistveno več, kot je pa razpoložljivega denarja, vendar smo skupaj z direktorjem direkcije se zavezala, ko smo sklenila naše sodelovanje, da bomo urejanju voda namenili bistveno več pozornosti in denarja kot v preteklih mandatih. Za vzdrževanje voda bo po Vizjakovih besedah letno na voljo stabilnih 25 milijonov evrov, tu so še kohezijski projekti in denar iz načrta za okrevanje in odpornost. Verjamem, no, da bomo lahko marsikater projekt prej dokončali, kot je bilo sprva predvideno. Ta delček izvajanja košta približno 3,5 milijone evrov, vendar kompletna faza te sanacije je pa kar nekaj 10 milijonov oziroma 46, čeprav se štejemo vse številke še iz preteklih let. V nadaljni fazi sledi še izgradnja zadrževalnikov gor vodno, kar bo dokončno uredilo poplavno varnost Celja. Gre za drugo fazo projekta poplavne varnosti Savinjske doline. Sprva je bilo pri izdelavi državnega lokacijskega načrta kar nekaj nasprotovanj strani lastnikov zemljišč. V tem času se je občina Žalc obvezala in našla neke skupne dogovore za kmetici, tako da zdaj smo potem na podlagi tega tudi dali izdelati hidrološko študijo. Kompletne Savinje in spritoki in ta je v taki fazi, da pravzaprav mi zdaj pripravljamo razpisno dokumentacijo za izdelovalce državnega prostorskega načrta. Razpis predvidemo do konca septembra letošnjega leta. Potem pa računamo v roku najkasneje 2 let, da se spreme ta državni prostorski načrt in istočasno že pridobi gradbeno dovoljenje. To se pravi, da bi nekje v koncu leta 2023 bilo DPN sprejeti in pa tudi gradbeno dovoljenje izdano in bi potem v začetku leta 2024 začeli z gradnjo, pa upam, da zaključi do leta 2027. To se pravi, znotraj uradne finančne perspektive. Projekt predvideva 10 zadrževalnikov v Savinji, Bolski in Ložnici ter tudi nekaj ob pritokih, konkretno v Oglajni. Namreč mi moramo gledati tudi na Laško, ne? In da tudi Laško dobi minimalno količino vode, ampak treba tudi kar jasno povedati, da Laško poplavno varno ne bo nikoli, ne? Ker če bi hotel Laško biti poplavno varno, bi moral okoli 30 milijonov kubikov zadržati, te zadrževalniki, ki so pa zdaj predvideni, bo zadržali okoli 9 milijonov kubikov. Ne?
Ampak bo pa pomenil to, da bo se za meter znižale gladine v Laškem, ne, in bo treba pač poleg teh ukrepov določene namembnosti pač spremeniti v Laškem in se prilagoditi situaciji. Projekt bo po prvih ocenah vreden 100 milijonov evrov, a ker so še v začetni fazi, bodo lahko konkretnejšo oceno podali čez leto, leto in pol. Med vladinim obiskom v Savinjski statistični regiji je minister za kulturo Vasko Simoniti obiskal občine Ljubno, Rogaška Slatina, Braslovče in Žalec. V slednji si je ogledal razstavišče rimske nekropole. Žalski župan Janko Kos in predstavniki turističnega društva Šempeter, ki z nekropolo upravlja, so mu predstavili željo po zaščiti in odkritju spomenikov. Rimsko nekropolo, ki jo označujejo kot enega najpomembnejših spomenikov rimske dobe pri nas, so povsem naključno odkrili leta 1952, nekaj let kasneje pa so spomenike v Šempetru postavili na ogled. Ker jo želijo zaščititi pred vremenskimi in okoljskimi vplivi, a do zdaj za projekt nadkritja spomenikov niso uspeli pridobiti državnih ali evropskih sredstev, se v občini Žalec in turističnem društvu Šempeter nadejajo, da bi lahko pri iskanju rešitve pomagal minister za kulturo. Mi smo najprej veseli, da si je minister za kulturo Vasko Simoniti prišel pogledati spomenik antične nacionalnega pomena v Šempeter in se zaveda pomena njegove ohranitve. Na koncu, potem ko je bil pogovor na trenutke na pet živahen, smo se dogovorili, da se dobimo na ministrstvo v mesecu oktobru, ker pokliče vse deležnike, Slovensko akademijo znanosti in umetnosti, ministrstvo za kulturo, pokrajinski muzej, Celje, občino Žalec, turistično društvo, Šempeter, in da se dogovorimo, kako naprej. Mi računamo na razumevanje, na pomoč ministrstva za kulturo, mi se bomo trudili še naprej, da ohranimo ta spomenik veličasten in da bo še naslednja desetletja, stoletja na ogled občudovalcem kulture naše dediščine. Mislim, da smo sklenili to, da je treba to, vsekakor se strinjamo, da je treba ta položaj nadgraditi in to nekropolo seveda primerno ohraniti, vendar mora tako občina narediti določene korake kot tisti vsi deležniki, ki so tukaj pravzaprav upleteni. Tako Slovenska akademija znanosti in umetnosti, pokrajinski muzej Celje, torej občina in seveda tudi ministrstvo. Na občini že imajo pripravljen načrt ureditve rimske nekropole, ki je bil v preteklosti ocenjen na 2 milijona evrov. Najboljše bi bilo, da bi se lastniki zavedali svoje odgovornosti, tako lastniki spomenikov, lastniki zemljišč tega območja, če bi prenesli vse to na lastnike spomenikov, na pokrajinski muzej in bi zato za upravljanje, vzdrževanje ministrstvo namenjalo določena sredstva potrebna, bi bila to verjetno najboljša rešitev. Po moje, ampak mi bomo dali svoj predlog, do tja moramo še priti. Do zdaj so to upravljali prostovoljci, zaposleni turističnega društva Šempeter, da so ohranili te spomenike pred propadom, pretekli 60 let, za kar jim kapa dol, ampak zdaj pa napočil trenutek, ko je treba narediti korak naprej, spomeniki propadajo, potrebne so ohranitve, sistemske zaščite, nadkritja in zato rabijo pomoč. O tem, kakšna rešitev bi bila najboljša, se bodo torej usklajevali prihodnji mesec. Ministrova želja pa je, da se najprej uredijo medsebojna razmerja, potem pa poiščejo tudi možne rešitve in sredstva za ureditev območja. Si je pa minister v sklopu obiska ogledal še nekatere druge lokacije v regiji. Moji občutki so zelo pozitivni, bil sem presenečen nad izvrstno in lepo pokrajino ter tudi nad nekaterimi stvarmi, ki sem si jih ogledal. Predvsem bi tukaj izpostavil občino Ljubno, kjer smo se seznanili z novostjo kulturnega doma in z vsemi nadstavbo teh zadev, ki zadevajo torej to občino. Odlično je opremljena dvorana, odlično je peljana knjižnica, vse je na novo postavljeno in neka energija, ki je bila vložena v to ze strani občine, s pomočjo tudi ministrstva za kulturo, je rodilo o prizadevnosti župana in pa njegovih sodelavcev do imenitnega rezultata. V Braslovčah si je minister ogledal grad Žovnek in se pogovarjal o njegovi nadaljni sanaciji.
ga že 20 in več let skrbno negujejo in torej z njim delajo, torej prostovoljci, da tako rečem. Ta zadeva napreduje, dogovorili smo se o nadaljem sodelovanju in o podlagah, ki morajo biti jasne, da ministrstvo pristopi k temu, da bo seveda pomagalo. Ko bojo te podlage jasne in nedvoumne, bo ministrstvo z veseljem pristopilo k temu, da se Žovneški grad obnovi v svoji zgodovinski veličastnosti, da tako rečem, in ker je sedanja energija, ki je vložena, je rodila izjemen uspeh v tem smislu, da kaže na ne konture in veličino tega gradu in da ljudje, ki so tam, da se zavedajo seveda te svoje kulturne dediščine. To me je res navdušilo. Razvojna agencija Savinja je na prireditvenem prostoru fontane Piv zeleno zlato v Žalcu podelila nagrade in priznanja 9. medobčinskega razpisa Inovator leta Spodnje Savinjske doline za leto 2020. Na letošnjem razpisu je sodelovalo 9 inovacij in 17 inovatorjev, priznanja in finančne nagrade je prejelo najboljših 5. Dobitniki prvih 3 priznanj in finančnih nagrad v višini od 2466 do 2571 evrov so Jožef Kočevar iz Polzele, Sergeja Hanšek prav tako iz Polzele, Milan Kerič iz Prebolda ter Boru Crčnik iz podjetja SIP. Verjamem, da je imela komisija težko delo, ker sem mnenja, da so vse inovacije, da imajo nek doprinos, da imajo vse inovacije isto težo. Tako da, pa kljub vsemu sem presenečen, da so se za nas odločili. Zahvalil bi se bar seveda občini Žalec, ker je tole organizirala, pa seveda vsem županom pa ekipi, ki za tem projektu stoji. Nagrade smo zelo veseli, to govorim tudi v imenu kolega, ki ga danes nažalost ni z nami, ker je pač v tujini. Gre za Pasji otok, ki dejansko skrbi za to, da je kužkim voda vedno na voljo, da je dovolj, da je primerno ohlajena in da čez zimo ne zmrzne. Primeren je ta izdelek za javne površine, ne vem, pasje parke, trgovske centre, kafiče, zato obstaja tudi v večjih različicah, pa tudi na primer za znamenitosti, a ne, ker se pač nakajajo lastniki s kužki. Gre se za v bistvu stransko zaveso, ko se pri kmetijskih strojih uporablja, dokaj recimo temu enostaven mehanizem sam s kompleksno kinematiko odzadi, ki pa reši v bistvu težave po domač povedanje, tako da hiter takoj dobiš zaveso na delovno širino in tudi zlož se pol v tako ploščat kvadrat, ki ne zauzema velik prostora in zato lahko imaš pol pri stroju več možnosti, več fleksibilnosti. 7-članska strokovna komisija je izmed 9 inovacij izbrala 5 nagrajencev, ki so prejeli denarne nagrade v skupni višini 12.469 evrov. Od 9 jih moraš na nek način izbrati 5 in tako kot sem rekel v nagovoru, vsaka dobi 84 individualnih ocen, vseh ocen je pa okrog 700. In to daje tudi ta rezultat, da je bilo recimo v nagradi razlika 1 evro, do naslednje je bilo 4 evre in tako naprej, da je bilo zelo natesno, vendar nekdo je bil pač prvi, nekdo pa 5. Razpis je že 9. leto zapored organizirala Razvojna agencija Savinja, ki je zaključno prireditev pripravila pri fontani Piv zeleno zlato v Žalcu. Kljub temu, da imamo danes poostrene PCT pogoje, covidne pogoje, smo vseeno uspešno pripeljali prireditev, razglasitev nagrajencev, ki so se letos oziroma lansko leto zelo izkazali. V velikem številu smo pripeljali to prireditev koncu in podelili nagrade tako, kot gre. Seveda, vsako leto bomo stremeli k temu, da se še izboljšamo. Naredimo nek inovativni pristop in en izmed teh inovativnih pristopov v tem času je, da to naredimo podelitev na prostem, kjer jo lahko naredimo, seveda v upoštevanju vseh teh PCT pogojev in da dejansko smo v inovativnem okolju, kar fontana Piv zeleno zlato v Žalcu je. Priznanja najboljšim je podelil predsednik območnega razvojnega partnerstva Spodnje Savinjske doline in žalski župan Janko Kos.
Žalska občina, poleg občin Braslovče, Polzela, Prebold, Tabor in Vransko, že vsa leta podpira in sofinancira projekt. V razvojno poslovnem okolju Spodne Savinjske doline je veliko idej, veliko pameti, ljudi, ki imajo voljo, da poruntajo nekaj novega, ki se da implementirati v gospodarstvo, v podjetjih ali pa čist v domačinstvo za ima splošno uporabnost za vsakdanje življenje. So pa te inovacije dobro sprejete, ponavadi potem dosežejo tudi veliko uporabno vrednost ali pa če se prijavijo naprej na kakšno drugo tekmovanje, so deležne še kakšnih drugih priznanj. Se pravi, da nekako imamo srečno roko, da izberemo te prave. Jaz bi želel to inovativnost še spodbujati, da ljudem rečemo hvala lepa, ker se trudite za dobrobit te države, te skupnosti. Majhen narod rabi inovativne, brihne, iznadljive ljudi. In Spodna Savinjska dolina, nekako tudi župani se tega zavedamo, podpiramo, podpirali bomo še naprej in verjamem po COVID-u, da bo prijav še več. Prejemniki letošnjih priznanj prihajajo iz podjetij, ki so med nagrajenci skoraj da vsako leto. Saj veliko pozornosti in finančnih sredstev namenjajo inovacijam. Danes se je začel teden mobilnosti, ki bo do 22. septembra po vsej Sloveniji potekal pod sloganom Živi zdravo, potuj trajnostno. V Celju so ob tej priložnosti pripravili dva dogodka oziroma parkirna dneva. Prvega so pripravili danes, ko je bila Prešernova ulica med 6. in 14. uro zaprta. V tem času so pripravili tudi popolno zaporo javne poti Zagata Oska ulica. Skupaj z Zavodom Vozim in v sodelovanju z Muzejem novejše zgodovine Celje, Celjskim mladinskim centrom, Zavodom Celeja Celje, Policijsko postajo Celje, Centrom za krepitev zdravja, NIOZ-jem in Celjskimi vrtci ter šolami so pripravili še vrsto drugih aktivnosti, ki so zanimive za vse generacije. Mestna občina Celje je ena izmed sedmih slovenskih občin, ki je danes v Ljubljani dobila priznanje za 20-letno sodelovanje v Evropskem tednu mobilnosti. V času Evropskega tedna mobilnosti Celebus na vseh linijah vozi brezplačno. Hokejisti hokejskega kluba Celje so novo sezono začeli z dvema porazoma. V državnem prvenstvu so po podaljšku s 4-3 izgubili na gostovanju pri Bledu, na pokalnem turnirju pa so v četrtfinalu morali premoč priznati mlademu jeseniškemu moštvu Hidrija Jesenice, ki je bilo boljše s 6-0. Na pokalu na Bledu nas je malce presenetila situacija, da so se mlade Jesenice, Hidrija Jesenice, okrepile z 3 tujci, mi smo pa ravno to tekmo, ker je bila med tednom v popoldanskem času, šli brez enega ključnih igralcev, ki je pač manjkal zaradi službenih obveznosti in je pač rezultat bil kakršen je bil, se pravi, izgubili smo 6-0. Dejansko se od lanske sezone videl preskok na Jesenicah, ki so šle stopnico više, mi pa smo nekje tam, kot smo bili. Na tekmi proti mladim Jeseničanom je manjkal kapetan celjskega moštva Aljaž Ogrizek, ki bo v bližnji prihodnosti zaradi družinskih in službenih obveznosti bržčas prenehal z aktivnim igranjem. To je že nekaj let zgodba naše ekipe, da vsako sezono zgubimo kakšnega od starejših ključnih igralcev, ki pač zaradi službenih oziroma družinskih obveznosti ne more več slediti ritmu državnega prvenstva in mednarodne lige. Seveda to izhaja iz naše nezmožnosti tem fantom ponuditi profesionalne pogodbe. Se pravi, delujemo na amaterskem nivoju, fanti dejansko igrajo za sendvič in bencin in to je pač realnost našega stanja. Bodo v primeru Ogrizkovega prenehanja igranja v celjskem klubu poiskali kakšno novo okrepitev? Ja, mi se trudimo vsako leto pripeljati iz slovenskega okolja mlade igralce v Celje, ki se mogoče niso mogli prebiti v profesionalni hokej. To nam nekje uspeva, da te luknje pokrpamo. Je pa po pravilniku možno ukrepati tudi z tujci, ampak seveda to je že druga zgodba, zopet so tu finance in tu moramo biti pa zelo
previdni, ker v stanju, kakršnem je trenutno družba, gospodarstvo, si prav nekih velikih ambicij v tem smislu ne moremo postaviti. Po pokalnem turnirju na Bledu so Celjani s tekmo prav tako na Bledu začeli tudi novo sezono v državnem prvenstvu in regionalni IHL ligi. Bled je bil po podaljšku boljši 4-3. Tekma na Bledu ni bila tok slaba, realno smo bili boljši nasprotnik, ampak smo pač zaradi mogoče nekih individualnih napak izgubili, ampak nič tragičnega, bilo je videti tudi kaj dobrega v vsem skupaj. Po pokalnem tekmovanju na Bledu ter uvodnem krogu državnega prvenstva so vodstvo celjskega kluba že lahko ocenili razmerja moči v novi sezoni. Realno glede na vložke drugih klubov, mislim, da so trije klubi, kot so Olimpija, Akron Jesenice in Hidrija Jesenice po vložku in po igralcih ta moment za ostale slovenske klube nedosegljivi. Seveda lahko se zgodi kakšno presenečenje, ampak realno v ta krog bomo težko posegali, se pravi ostala nekaj amaterska moštva, smo pa na nivoju, ko se bo verjetno igralo zmaga, poraz, nikoli ne veš, kako se bo obrnalo. V soboto 18. septembra bodo Celjani v drugem krogu državnega prvenstva gostili moštvo Slavije. Po več kot ali po letu dni se vračajo gledalci. Vse smo uredili, da v spoštovanju pogoja PCT si lahko ob 18. uri v soboto vsi ogledate tekmo v mestnem parku v Celju. Naši fanti potrebujejo tudi podporo s tribun, ker jim je že dovolj igranja pred praznimi tribunami, tako da toplo vabljeni vsi podporniki hokeja. Po noči se bo dež razširil nad večji del Slovenije, vmes bodo tudi nevihte. Predvsem v zahodni polovici Slovenije bodo možni krajevno močnejši nalivi. Jutranje temperature bodo od 13 do 19 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, predvsem na Primorskem bodo tudi nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 25 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno oblačno, občasno bodo še krajevne padavine, ki bodo pogostejše na zahodu. Predvsem na vzhodu se bodo popoldne oblaki trgali. V nedeljo bo oblačno in deževno, na severovzhodu pa po večini suho. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bilo v tokratni oddaji vse. Lepo se imejte, se vidimo prihodnjič.